Čau, Uroš tukaj iz Kimi Taranik Academy in dobrodošli že v tretji epizodi kratkih pučnih filmov o tehniki trail teka. Zadnji smo si pogledali, kako najlažje premagujemo klance. Danes smo pa pogledali tist najbolj zabaven del in to je spust. Opozorim, da je to na eni strani najbolj zabaven del, na drugi strani pa najbolj nevaren del. Zaradi tega, ker se na spustih se zgodi največ poškodb, največ padcev, največ zvin gležnjev. Po drugi strani se pa pri spustu akumulira največje sile in na ta način povzroča tudi preobremenitvene poškodbe. Zato naj bo to zabava na eni strani, na drugi strani pa del trail teka, na katerem ste najbolj pozorni oziroma največ pozornosti posvečate. Prva stvar je, poskusite tako kot v klanc teči s kratkimi koraki in poskušajte držati hitrost, kjer se počutite varno, se pravi, kjer se počutite, da kontrolirate hitrost. Za nekatere bo to višja hitrost, za nekatere počasnejša. V vsakem primeru morate imeti kontrolo nad svojim telesom, da se lahko v vsakem primeru skoraj oziroma v vsakem trenutku ustavite, če je to potrebno. Največja napaka, ki jo lahko naredite, je, da tečete predolgimi koraki, da dejansko skačete. Poskusite skrajšati korak na minimum in za zaviranje predvsem uporabljate aktivne dele telesa, to so mišice, in pa pristajate na čim bolj celo stopalo. Na celem stopalu kot prvo vam bo tukaj najmanj drselo, ker pristajate na največjo površino copata, medtem ko če pristanete samo na prste pa na peto, pristanete z veliko manjšo površino in vam na ta način hitreje zdrsne. Po drugi strani pa, ko pristanete na peto, pristanete ponavadi na stegneno koleno in to stegneno koleno je v bistvu največja napaka, tako pri teku poravnem, kot tudi pri teku navzdol. Takrat v bistvu zavirate sklepi z pasivnimi deli in ne tako z aktivnimi, kot smo prej rekli, da želite. Če vas pri spustih pečejo stegna, ste na pravi poti in to je tista prava tehnika, ki jo želite imeti. Če smo rekli, recimo poravnem noge oziroma roke delajo predvsem naprej nazaj, ustvarjajo moment, pri spustih bodo roke zelo krilne, lovile ravnotežje, pomagale pri zavojih, pomagale pri drugem zavoju in konc koncev se lahko z rokami na kakšno drevo primete, če se slučajno hitrost preveč poveča. Tako da, spust je lahko zabavna zadeva, ampak vseeno, moje previdnosti pa naj le bo.